Danes sem sanjala, da sem kraljica. Da sem kraljica in živim v gradu. Bil je to ogromen, krasen grad, poln tapiserij, poln slik. Hodim po gradu od ene slike do druge, od ene tapiserije do druge. Sonce mehkobno pada skozi visoka okna. Hodim po gradu, svetlo je, mehko, lepo. Moj mož je kralj in je z doma. Je šel v vojno ali kamer že pač može kralji odhajajo. Kraljica sem. Hodim po tem krasnem gradu, polnem slik in tapiseriji. Služinčad spremlja vsak moj premik, vsak moj dih. Kraljica sem. In lahko si izberem kogarkoli od svojih podanikov. Zafukat. Stojijo v špalirju. En bolj fukabilen od drugega. Kako naj se odločim? Kako naj se odločim? Kraljica sem.